Kar se pa tiče vprašanja Facebooka ali Twitterja, to je problematično. Načeloma, ko se mi rodimo, naša največja dragocenost, kar jo vi lahko v življenju natrenirate, je pozornost. Ker mi se rodimo s koščki pozornosti. In potem po dolgem treningu vi rabite zelo veliko let, da začnete to pozornost, te koščke pozornosti nanizate in da ste lahko pozorni za eno samo stvar dolg časa. Ne. In to je velika dragocenost, ker če vi problemi v življenju so kompleksni in če vi hočete nek problem rešiti, da ga zaobjavite celega, rabite velike neke pozornosti za ta problem. Ne. Je pa to zelo naporno, to je energetsko zelo naporno in zato se ljudje načelo tega izogibamo. Izogibamo se dolgih obdobij pozornosti. In vsa ta tehnologija nam pa omogoča to kratko pozornost. Ne. Zdaj malo prižgemo radio, pa malo televizijo, pa malo internet, pa malo Facebook, pa malo Twitter. Ne. In Twitter, načeloma pravijo po nekih raziskavah, ne bi bila osnovna enota pozornosti dolga 3 sekunde. Ne. In to je točno Twitter. Ne. Vi dobite to, 3 sekund pozornost za nekaj ne, in potem za nekaj druzga. Ne. Kar pomeni, da vas to spremeni vzanje v bistvu dojenčka. Ne. In to je zelo ugodno. Ne. Zadoma ste se vrnili v obdobje kratke pozornosti. Pri Facebooku ga tudi vsem Twitterja torej nimam, ne, očitno. In ne uporabljam. Facebook pa uporabljam in moram reči, da ga nisem odprl iz osebnih vzrokov, ampak me je pa zanimalo, ko sem začel pisati kolumne za portal Siolnet, ne, kolumne o slovenstvu, me je začel zanimati kot orodje za širjenih kolumen. In izkazal se je neverjetno dobro. Ne. To bom reči, to je neverjetno. Ker jaz se še spomnim, ko sem prve kolumne pisal za Mladino, potem za Delo in tako naprej. Pa ste v klasičnih medijih, vi porabite eno leto do dve let pisanja, da ljudje sploh opazijo. Se Macini pa piše zdaj tako. Ne. In s pomočjo Facebooka se je to zgodilo v enem mesecu. V enem mesecu je to zaokrožil in ljudje so bili obveščeni, da pišem kolumne spet. Ne.